ni razloga za skrbi. Zakaj bi skrbeli in sami sebe mučili ter se oblivali strahom, če je popolnoma nepotrebno? Zavedajmo se, da strah nikoli, ampak res nikoli ne prinese nič dobrega. Zakaj bi potem skrbeli? Poskušajmo strah zamenjati za ljubezen. Osredotočajmo se na dobro. Osredotočajmo se na ljubezen. Osredotočajmo se na rešitev in vse, prav vse nam bo mogoče. Ko točno vemo, kaj si želimo, ali pa nam je popolnoma jasno, česa si pa ne želimo, to le ozavestimo ter se tega zavedajmo. Ko se popolnoma uskladimo z želenim, takrat ne potrebujemo plana B. Takrat preprosto le verjamemo in zaupamo, da bo željeno prišlo k nam, ter da se bo zgodilo točno tako, kot je najbolje za nas. Zakaj bi potem skrbeli? Ni razloga za skrbi. Vsakodnevno se osredotočajmo le na dobro. Globoko v sebi vsi vemo in čutimo, kaj je najboljše za nas. Temu popolnoma zaupajmo. Vsa skrb in ves strah sta popolnoma odveč. Odvrzimo ju. Ne potrebujemo ju več. Zavedajmo se, ko se osredotočamo na karkoli, pa naj bo to dobro ali slabo, le s tem krepimo vibracijo tega. Ta stvar le raste in raste, postaja vedno večja in močnejša. Kolikokrat točno vemo, kaj si želimo, vendar temu ne zaupamo popolnoma. Rečemo si, želim si, ampak, ali pa, želim si, vendar. To pomeni, da temu, kar si želimo, ne verjamemo popolnoma. Verovati in zaupati pa pomeni, da smo sposobni ohranjati dobro počutje, še preden pride do same rešitve, še preden sploh vidimo samo rešitev. Še predno nam je jasna pot do cilja in jo sploh še ne vidimo, bodimo sposobni ohraniti dobro počutje. Ohranimo visoko vibracijo, počutimo se dobro, popolnoma brez dvomov in strahu zaupajmo in verujmo, da se bo zgodilo točno tako, kot je za nas najboljše. Zavedajmo se, da je rešitev vedno tu. Mogoče je ta trenutek še nismo sposobni videti, vendar to ne pomeni, da je ni. Le mi je še ne vidimo. Če rešitve ne moremo občutiti in jo videti, sta prisotna strah in malodušje. Zato se počutimo slabo in neprijetno. Zato nas je strah. In to ni v redu.
prav v tistem trenutku, ko začutimo, da nas bo strah, prav v tistem trenutku poiščimo način, da se uskladimo z željenim, da zaupamo, da se bo zgodilo točno tako, kot je najbolje za nas. In v to popolnoma nič ne dvomimo. Ko bomo resnično željeno občutili v sebi, ko se bomo z željenim uskladili, takrat bo željeno tudi prišlo do nas. Ko pa smo zaskrbljeni, to pomeni, da dvomimo v to, kar si želimo, in željeno ne more priti do nas. Željenega ne moremo dobiti v svoje življenje. Zaskrbljenost je čustvo, ki je del našega notranjega vodstva in nam pravi: ta misel mi ne pomaga, ta misel mi ne pomaga, mi ne pomaga, ta misel mi ne pomaga, mi ne pomaga, mi ne pomaga. Takrat je pomembno, da to ozavestimo, da se tega zavedamo in to takoj spremenimo. Recimo si, da moramo to misel spremeniti. Recimo si, da je ta misel neprimerna in da ni v redu. Ko si rečemo, da nam ta misel ne pomaga, takrat se osredotočamo na to in res ne pomaga in željeno še vedno ne more priti do nas. Raje si recimo, da zmoremo in znamo. Osredotočimo se na rešitev, četudi je ta trenutek še ne vidimo, jo vseeno občutimo, kot bi bila že tu. Verjemimo, da to vsi, prav vsi zmoremo in znamo. Vsakodnevno se osredotočajmo na to, kar deluje. Takoj, ko bomo v sebi začutili mir, spokojnost, veselje, smo tam na visoki vibraciji in se nam željeno začne dogajati. Ko pa začutimo strah, ko smo zaskrbljeni, takrat smo daleč stran od željenega. Takrat smo na nizki vibraciji. Storimo vse, kar je v naši moči, da bi se dobro počutili. Pomirimo sami sebe, zaslužimo si to. Zakaj bi še naprej skrbeli? Zakaj nam ne bi bilo lepo? Oblivajmo se z ljubeznijo, ki je v nas samih. Občutimo hvaležnost za to, kar je, za to, da smo. In začelo se nam bo dogajati to, kar si bomo želeli. Dvignimo svojo vibracijo in se zavedajmo, da ni potrebno, da skrbimo. Ni potrebno, da nas je strah. Življenje vedno dela za nas. Vedno smo varni in ljubljeni. In prav je tako.